Lepo pozdravljeni. Tokratni obzornik začenjamo z dobrodelnostjo. Območno združenje Rdečega križa Metlika je pripravilo že 21. dobrodelni koncert Stopimo skupaj. Zbrani denar bodo namenili občanom stiski in ukrajinskim beguncem, ki so nastanjeni v občini. Tako je odmevala pesem na že tradicionalni prireditvi Stopimo skupaj. Posledice COVID krize čutiti v vseh porah življenja, med ljudmi je vse več stisk. Je po zaključku koncerta, na katerem so ljudje odprtih src z donacijami in stopnicami zbrali 3900 evrov, povedala sekretarka Metliškega Rdečega križa. To je že kar lep denar, s katerim bomo lahko pomagali številnim, bodi si pri plačilu položnic, bodi si pri šolskih potrebščinih. In hrana je še vedno tista, ki je vsaki družini zdaj več kot potrebna. Stiske pa žal niso zgolj materialne narave. Lahko govorimo o izgubi službe, o poslabšanju zdravstvenega stanja, tudi pri perih, ločitve, bom rekla, depresije, vsega se dogaja. Res vsega se dogaja, ker nekako nismo prej verjeli, da bo res tako globoko ta kriza posegla, ampak žal je. Tako da probamo tudi se z razno raznih svetovanjih, psihosocialno pomoč nudimo tudi s to našo svetovalnico, ki deluje zdaj že 3 leta, tako da smo takrat, ko smo se za njo odločili, res zadeli pa. In zato je potrebno stopiti skupaj in pomagati tistim, ki sami ne zmorejo. Ko vse to seštejemo skupaj plus cene, ki rastejo v nebo, je vse več in več ljudi, ki potrebujejo pomoč. In na srečo imamo organizacije, kot so Rdeči križ, Karitas in podobni, ki nam priskočijo na pomoč, ki organizirajo zadeve in pomagajo tam, kjer je pomoč v tistem trenutku potrebna. Je dejal župan, ponosen na metliške prostovoljce. Imamo veliko operativnih enot, ki so usposobljene, da delujejo, da pomagajo ljudem ob naravnih nesrečah, ob nesrečah kot recimo zdaj, ko je bil COVID. Kar nekaj naših ekip je bilo v kliničnem centru v Ljubljani in v 2 letih so naši prostovoljci opravili 15.000 prostovoljnih ur. Dobrodelni pa so bili tudi glasbeniki. Na dobrodelne koncerte najraje pridem, ker imajo nek pomen in namen in pač se s tem pomaga ostalim, ki pač rabijo pomoč in pač rada to delam. Da na prireditvi ni manjkalo smeha, je poskrbela igralska skupina Društva kmečkih žena Metlika. Se ne oglasiš k unim svojim društvom, ki si posod okoli po teh društvih? Kaj unim se ga? Oni so bolj pomembni nek ti. Na dvournem koncertu smo prisluhnili še ansamblu Andreja Bajuka, pa skupini Žur, zasedbi 2B in Kafergeistu. Mi imamo ko nek etno rock, ampak mešamo tudi blues zraven, regi celo, vsako jako, vsega smo se lotili, delamo tudi nekaj avtorskih pesmi. In ravno glasba in dobrodelnost sta močno povezani. Daješ, ne? In v bistvu vedno, ko daš, imaš dober občutek v sebi. Ta občutek je najbolj pomemben, vse ostalo ne šteje. Na konc konca ne šteješ, s kakim avtom se voziš, karkoli, ampak ta naš odnos, ta energija in ta karma, ki si ustvarjamo, to šteje. Organizatorji, nastopajoči in obiskovalci so ta večer ustvarili veliko lepih občutkov in dobre karme. Selimo se v črnomalsko občino, kjer so v Jelševniku ob dnevu zemlje za prispevek na področju urejanja in varovanja okolja podelili občinski ekološki pohvali Breza.
Brezo za leto 2021 je prejela ekipa mladih raziskovalcev Srednje šole Črnomelj za raziskovalno delo na področju varovanja okolja na podlagi raziskovanja črnega močerila in njegovega habitata. Od prvega letnika sta poleg Vida Kavčiča članici Manca Bajuk in Špela Vraničar. To nas je navdušila profesorca geografije pri pouku in ko sva spoznali res endemita v tem okolju, sva spoznali, da naju to zelo zanima in v temu sva se našli. Mladi raziskovalki endemita opazujeta v naravnem okolju in skušata najti razloge, zakaj se nahaja ravno na teh 10 kvadratnih kilometrih. Zdaj sva upravljali meritve električne prevodnosti, nitratov in pa temperature vode. Pazili sva, da se predvsem na bližnjem obršcu in pa otoskem bregu kvaliteta vode strani vsebnosti nitrata nekoliko slabša. Vzrok naj bi bilo kmetijstvo in neurejen kanalizacijski sistem. Ekološko priznanje je prejel tudi Silvo Zupančič, ki že 20 leti na Jelševniku predstavlja fenomen črnega močerila in opozarja na njegovo lokalno ogroženost. Kot vsako priznanje človeku dosti pomeni, predvsem pa tole, da je nekdo opazi, da se trudiš na nekem področju, je seveda lepa gesta za vsakega, ki to sprejme. Ne? Črna človeška ribica je tista, ki pritegne večino obiskovalcev njihove turistične kmetije. Obiskovalce pa privablja tudi neokrnjena narava in okusna lokalno pridelana hrana, pravi Zupančič, ki mu je bila skrb za naravo položena v zibelko. V tem kratkem času mojega življenja sem videl oziroma vidim, koliko stvari je zginilo, ne? Ni jih več, ne? Od rib do raznih teh poljskih, od ribic pri piliči že gremo, do zajca, ne vem, en kup ogromno tega se je v zelo kratkem času. In tu pa mislim, da bi morale biti šole malo bolj pozorne in seveda z učenci delati več v naravi. In lep primer tovrstnega učenja in obenem varovanja narave je ekipa mladih raziskovalcev. Spodobi se, ne, da geograf mlade ozavešča o pomembnosti ekološkega ohranjanja okolja. Moja naloga je, pač za vsako prvo uro geografije, vsako šolsko leto povabim dijake k številnim aktivnostim na tem področju. Res je, da raziskovalno delo pomeni največje odrekanje, največ časa vzame, ogromno znanja zahteva. Zato je to pač še posebej pohvalno, če dijaki sprejmejo takšen zalogaj in se pač ukvarjajo s tem. In če začnemo pri mladih, seveda lahko pričakujemo, da bojo tega neki rezultati. Fabijanova, sicer tudi občinska svetnica in aktivna članica Proteusa, meni, da se naš odnos do okolja z leti vendarle izboljšuje. Bi se pa tudi upala trditi, da smo še posebej Belokranjci premalo aktivni, ko se je treba boriti za svojo prihodnost. Ker na sezadnje mi smo tisti, ki bomo in živimo v tem okolju, naši potomci bodo tukaj živeli in če se sami ne bomo potrudili, da bo zadeva ostala vse na taki ravni, kot je danes, ne moramo pričakovati, da bodo drugi skrbeli za nas. Ne? Za ohranitev in promocijo našega črnega močerila so prejemniki priznanj naredili ogromno, je dejal župan. Upam, da bomo skozi to nagrado in skozi to priznanje pravzaprav naredili še več za promocijo tega našega črnega močerila, da bi se dejansko res celotna Slovenija zavedala, kako nekaj izjemnega imamo tukaj v Beli krajini. Zato moramo za okolje še toliko bolj skrbeti, da bomo to izjemnost tudi ohranili. V Semiču pa delajo pomembne korake na področju samooskrbe z doma pridelano hrano. Od nedavnega so namreč bogatejši za knjižnico semen. Knjižnica semen je namenjena vsem, ki doma pridelujejo svoje vrtnine, se zavedajo pomena zdravih domačih semen in ohranjanja avtohtonih vrst rastlin, ter so pripravljeni za skupno dobro darovati nekaj svojega časa in truda. Pobudnica zanjo je tamkajšnja županja Polona Kambič.
Sem vesela, da je sploh takšna ideja nekje v Sloveniji prišla ven in ko sem izvedela, da je to v Novi Gorici in seveda v Novem mestu že deluje, sem bila takoj za in seveda me več ni bilo moč vstaviti, da tega tudi v Semiču ne bi imeli. Semiška knjižnica, sicer podružnica Črnomaljske knjižnice, je prva krajevna knjižnica v Sloveniji, ki se ponaša s knjižnico semen. Smo take inovativne sorte, radi se gremo česa novega, tistega, kar je koristno za naše uporabnike in v bistvu je to ena taka prihodnost, tako da smo rekli, bomo peljali to v našo krajevno knjižnico Semič, ki je tudi tako spodbudno okolje za to vrstno aktivnost. Sploh prvo knjižnico semen v Sloveniji pa so pred 3 leti odprli v Novi Gorici. Ideja je prišla iz lokalnega okolja. Zanimiva je zgodba. Dobili smo sporočilo na Facebooku oziroma zapis na našem Facebook profilu, da če smo mogoče zasledili, da v Ameriki obstajajo tudi knjižnice semen. In seveda smo hitro pogooglali in videli, da ja, res tam obstajajo knjižnice semen. Ideja nam je bila takoj zelo všeč. Se nam je zdelo, da je to to, kar lokalno okolje potrebuje. Gre za plemenito idejo, pravi semiška županja. Veliko govorimo o samooskrbi z doma pridelano zdravo hrano, temelj tega pa so zdrava semena. In to so samo domača semena, tista, ki smo jih prevzeli od svojih babic, od svojih mam in niso vzgojena hibridno, bog ne daj še z gensko spremenjenimi organizmi in takšna hrana je čisto nekaj drugega. Zato želimo, da se ohranijo ta stara, avtoktona, domača, babičina semena tudi naslednjim rodovom, kajti to je eno tako narodno bogatstvo semena, in si verjetno tega niti ne predstavljamo, ker smo sedaj navajeni, gremo v trgovino, pa vedno dobimo, ampak lahko se zgodi, da temu ne bo tako, lahko se zgodi tudi, da pač ta križana semena obrodijo samo še mogoče leto, dve, potem pa več ne obrodijo. K sodelovanju so povabili Društvo za biodinamično gospodarjenje, ki še posebej ceni in vzgaja stara slovenska semena. V našem društvu imamo kar nekaj teh članov in članic, ki semenijo te avtohtone sorte semen. Tudi jaz sem se začel s tem ukvarjati, ker že dolgo časa imam kar nekaj sort teh koruz, starih avtohtonih, ko so tu rasle, trdink, pa krompir Igor, ki ga ni že dolgo cajta, sem dobil še seme nekjega, tudi semenim sicer v manjših količinah. Pa zato zdaj prispevali smo, mislim, da 50-52 različnih sort teh semen. Tu nam je pomagalo še društvo Ajda Posavje. Postopek izposoje semen je preprost. Edini pogoj za izposojo, ki je brezplačna, je članstvo v knjižnici. Prvi prijavi se morajo registrirati, se pravi podatke, ime, priimek in pa je naslov ali telefonsko in potem si lahko ali izposojajo ali pa vnesajo svoja semena. Predalčki semeni so že lepo zapolnjeni, precej je fižola in paradižnika, ne manjka domačih vrst koruze. Na tak način se bodo semena, ki so neprecenljivo bogatstvo, ohranila za naslednje generacije. Kajti, kdor ima nadzor nad hrano, ima moč in ta je neodvisen. Pred 41 leti so umetniki pod okriljem takratne občinske kulturne skupnosti organizirali 7-dnevno slikarsko kolonijo akademskih slikarjev in k njej pritegnili tudi mlade, ki so bili navdušeni. Potem smo pa rekli, bomo pa naslednje leto poskusili, da bi pa oni celo slikali en dan s temi pravimi slikarji. In uspeh je bil nepredvidljiv, resnično krasne so nastale slike, pa to otroci pa veseli. In tako se je začela pisati 40-letna uspešna zgodba. Prvi ekstempore se je odvil leta 1982. Na njem so ustvarjali metliški, podzemeljski in črnomaljski otroci pod mentorstvom Mladene Brancelj, Brede Trinko, Bogota Jakše in Alenke Vrlinič.
Prihodnje leto se je pridružila semiška šola, nato pa jih je bilo vsako leto več. V 40 letih se je na njem zvrstilo 2000 mladih belokranjskih likovnikov. In mi smo ponosni na to številko, ponosni na teh 2000 nekaj del likovnih, ki zdaj bogatijo pravzaprav ta kulturni, belokranjski kulturni prostor. Pravi pobudnica in gonilna sila Extempora, ponosna tudi na zagnane mentorje. Brez njih to ne bi doseglo tega strokovnega nivoja, kot so ga oni dosegli. In to odlično sodelovanje, to medsebojna pomoč, izmenjava izkušenj, znanj. Vse to je oblikovalo čudovito skupino likovnih pedagogov, katerim gre glavna zahvala za strokovno rast Extempora. To realni proces, ki se odvija v tem srečevanju mladih, mladih med sabo, mladih z likovniki, s pedagogi, z organizatorji, sponzori, skratka, teče neko ustvarjalen proces, ki nas bogati in ki mladega dela polnega in notranje zadovoljnega. In to je konec koncev cilj nas s pedagogov in staršev v končni fazi. Se mi zdi, da otrokom nudi veliko več, zlasti v tem času, ko je te likovne umetnosti zelo malo oziroma premalo na teh šolah, tako da te mlade talentirane otroke malo bolj usmerjamo, dajemo jim tole nekake več spodbude, da res lahko ustvarijo tisto, kar zmorejo in pa tudi znajo. Delo mladih ustvarjalcev so vse skozi strokovno podpirali tudi na pristojnih inštitucijah. Ko vsako leto opažam velik napredek in vedno več pridruženih šol, ki so začele se pri tem Extemporu pojavljati, zdaj lahko rečemo, da je to že kar cela bela krajina, mi je v veliko veselje, da imate posluh za likovno umetnost, da ste v beli krajini začutili, kako zelo pomembno je to vrstno izražanje. Mlade namreč bogati in jih dela polne ter notranje zadovoljne. Likovna umetnost mi je nekaj, kjer se sprostim, izražam svoje občutke, svoje razmišljanje v tem trenutku. To je to ta pravo. To otrokom leži in tu se sprostijo. In tu dobijo voljo za delo. In neverjetno, kako si štejejo v čast, kadar so izbrani za ta Extempore. Zato si likovni pedagogi želijo, da se učne načrte vrnejo pred leti odvzete ure likovne umetnosti. Da bomo lahko krepili tudi tisto drugo polovico možganskih obel, da se bodo naši otroci lahko razvijali ne samo v digitalnih kompetencah in računanju in aritmetiki, ampak tudi v ustvarjalnih procesih. Ki so za razvoj mladega človeka izjemno pomembni. Tudi zato si vsi sodelujoči želijo, da bi belokranjski Extempore svoje plemenito poslanstvo opravljal še dolga leta. Extempore je resen drobec v življenju enega posameznika, enega učenca, ki potem odraste. Ena drobtinica, ampak verjamem, da je nepozabna. Ob dnevu upora proti okupatorju in 77-letnici zaprtja partizanske bolnišnice Topolovec je Semiško združenje borcev na Škofovi domačiji pripravilo slovesnost. Tam so bile tudi naše kamere. Vaščani in številni obiskovalci so se zbrali na domačiji Škof Šrajf, kjer že 7. leto spominsko sobo ohranjajo spomin na takratno partizansko bolnišnico. Smo zelo zadovoljni in da nas ljudje opazijo, da vidijo, da je to bilo nekaj res in da kako so ljudje tukaj pretrpeli po pričevanju tistih še živečih, ki so takrat tukaj bili v bolnici, je bil pa največji problem in pa največja strahota lakota. A skupnimi močmi celotna vas je bila namreč evakuacijska baza za ranjene partizane, so vaščani pripomogli, da je marsikateri ranjenec preživel. V vsake hiši je bila ena soba za potrebe bolnišnice. S tem, da so
Je tudi tam stanovala v ene hiši še zaščitna četa, ki je to v bistvu stražila malo. V ene hiši so pekli kruh, v dveh hišah so bili težki ranjenci. Bila je dietna kuhna, bila je kuhna taka in pa skladišče. In pa tudi lavnica je bila, kjer so mojstri, ki so dali, znali delati z lesom, delali birgle, pograde, opurence in žal tudi krste. Med skoraj 2000 oskrbovanci bolnišnice je bil tudi Venčeslav Pišot, v Črnomlju rojeni sin partizanskega zdravnika. Danes sem bil tukaj izredno presenečen, ker vidim, kako, kar sem morda ponekod pogrešam, tukaj pa vidim, da se tako goji ta misel na to ponosno junaško obdobje, da ga je mladina sprejela in to je pomembno, da spomin in čaščenje tega živi med mladimi, da si predajemo iz roda v rod. Za kar imajo zasluge tudi v Semiškem združenju borcev. Mi pa kot zavedni Slovenci, Semičani, držimo tradicijo, pripravljamo proslave zunaj in to veliko po partizansko. Dogodek so počastili tudi veterani in častniki vojne za Slovenijo. Tako smo tudi danes prišli in veterani in častniki na ta dogodek na Češnovcu, kar tudi kot občani občine Semič mislim, da je prav, da pridamo, če tudi je veliko vas tudi iz drugih občin. Slovesnosti so se udeležili tudi pohodniki, ki so v organizaciji Črnomalskega združenja borcev obiskali začasni grob komandanta Staneta na Sredgori pod Mirno goro. Imam zadovoljstvo spominjati na te stare dogodke, revolucionalne. Spominsko sobo takratne bolnišnice že 7. leto upravljajo na domačiji Škof. Skrbimo tudi za promocijo, za urejenost, za predstavitve s turisti, delamo vsi vse obenem in tudi ljudje ne grejo lačni in žejni od nas. Tako je bilo tudi na praznični dan, ko so na Črešnjevcu odmevali partizanska pesem in kajuhovi verzi. Sedaj pa se bomo sliko in besedo povzpeli na Krašnji vrh, na prvomajsko srečanje, ki so ga prvomajsko nedeljo pripravili metliški planinci. Planinsko društvo Metlika je tradicionalni pohod na najvišjo točko v občini in prvomajsko srečanje pripravilo že 18-tič. Zelo lepo, ker smo se po 2 letih dobili spet ponovno na tem Krašnji vrhu našim in vem, da so ljudje nekaj pogrešali. Tako da sem zelo vesel, da je toliko ljudi in da bo vreme zdržalo še te kakšno urco dve, da se poveselimo do konca. Lepo je videti, da ljudje niso pozabili na tradicijo, kljub tem 2 letom. Meni srce zaigra, ko vidim, koliko ljudi je danes tukaj. Glejte, komaj smo dočakali nekaj takšnega in prav je, da se ljudje poveselijo, da pridejo iz hiš, iz stanovanj, da se naužijejo svežega zraka in Krašnji vrh je ena prekrasna lokacija v naši občini. Vreme je zdržalo in obiskovalci so se imeli lepo, se ni manjkalo ne hrane, ne pijače in dobre družbe, kot se za prvomajska srečanja tudi spodobi. Tu sem prvič za 1. maja, druga švejmo pa kam, ali na Gorjance, ali na Debence, ali vse povsod. Tradicija je ena, ki se držimo, pridemo skojni vsako leto vsem. To je tak dan, kaj si človek zame za sebe in se sreča z prijatelji, se podruži in si tudi kaj spije, tako da lep dan. Red prijem na tale Krašnji vrh, ker me tudi naveže moj prijatelj sin na Krašnji vrh, ki je ena prvih njegovih dirk, gorski kolesar Primož Rogič, tukaj gor zmago. V kulturnem programu so nastopili učenci osnovne šole Metlika in glasbene šole Andreja Bajuka, ki je kasneje poskrbel še za zabavni program. Župan je v nagovoru izpostavil pomen praznovanja delavskega praznika.
Že od malih nog sem bil navajen, da smo zmeri za 1. maj nekje praznovali. Oče in mati, oba sta bila tovarniška delavca in za njih je ta praznik še toliko več pomenil. In danes ljudem, delavcem, ni potrebno razlagati o 1. maju, je pa včasih potrebno razložiti to politikom in pa predvsem gospodarstvenikom, da 1. maj pomeni veliko. In zato ta dva prosta dneva ljudem pomenita ogromno. Pomembno pa je tudi praznovanje. Mislim, da je prav, da se borimo za svoje pravice, ker če jih dobimo, moramo jih spoštovati. Ne? In ko nekaj enkrat zgubiš, potem zgubiš za skozi. Tako da je prav, da delavci stopimo skupaj, da podpiramo en drugemu, ne glede na to, v katerem sektoru smo zaposleni, ker na koncu smo eno drugega odvisni. Delovske razmere danes so daleč od dobrih, so menili drugi. Dokler smo mi navadni delavci, ne moremo kredita dobiti, je to jako žalostno. Ne? In nekaj bo treba ukrepati v te naše Slovenije. Nikoli ne bo boljš. Ali pa morda, je dodal, pustimo se presenetiti in se predvsem imeti lepo. In tako je na Krašnjem vrhu tudi bilo. Za konec pa še športna novička. V Črnomlju je pred nedavnim organizaciji tamkajšnjega karate kluba potekalo prvo državno pokalno tekmovanje Karate zveze Slovenije. Pomerilo se je 353 tekmovalcev iz 48 slovenskih karate klubov. Novomiški karate klub šteje 60 članov, črnomalski pa dobrih 30 in obeh delajo odlično. Na zadnjem evropskem prvenstvu v Srbiji so prijeli 4 odličja. Zdaj se počasi pripravljamo, ovo je VKF zveza, to je državna pokalna tekma. Zdaj se počasi pripravljamo za jesen, kaj imamo v jeseni eno svetovno v Italiji, pa drugo svetovno v isto druge federacije, spet na Češkem. Tokratnega pokalnega tekmovanja se je iz njihovih vrst udeležilo 15 otrok. Prvenstveno tukaj dobivajo samo zavest, dobivajo jedno odgovornost do svojega dela, dobivajo koncentracijo, pač od svakega člana rata pravi človek, što je najbolj pomembno. Kod nas v klubu, ja se prevečujem, nije smisel samo tekma kot tekma, već da odgojimo otroka, da bi otrok bio pač človek en dan. V njihovih klubih trenirajo člani stari od 5 pa vse do 50 let. Ta šport ponuja rekreacijo in tekmovanje za vse starostne kategorije. Poznamo tekmovalce v karate klubu Velenje, ki aktivno trenira še, pa je 83 let star. V klubih imamo pa tekmovalce, ki začnejo tam pri 5 letih. No. Zdaj sem mogoče celo še preoster, že pri 4 letih. Saj karate krepi telo in duha ter odlično vpliva na razvoj motorike. Kaj pa navdušuje najmlajše? Borbe pa tehnike. Se gibamo pa, da hodimo na različne tekmovanja. In pri večini je bil karate ljubezen na prvi pogled oziroma prvi gib. Enkrat je mene mami vprašala, če hočem trenirati karate in sem rekel ja. In ko sem šel, sem potem še nadaljeval. Nekako sem čutila, da zaradi samodiscipline sem rabila to borilno veščino in se nisem motila, ker mi je zelo pomagala tudi v življenju in nasploh kondicijsko, telesno, miselno. Med domačini je bila najuspešnejša Ema Krašna v kategoriji mlajših kadet in okatah posamezno z osvojeno bronasto medaljo. Med novomeškimi karateisti pa je bronasto medaljo v športnih borbah osvojil Hamza Draganovič. Sicer pa organizator letošnjega tekmovanja pravi, da bomo za njihove karateiste še slišali. Kar zadeva dogodke, je za nami pestrih 14 dni. Dogajanje prihodnjih 2 tednov v deželi Belih brez pa preverimo v naslednjem obzorniku.